to kadino, ki pri norcah. No, zdaj pa dojč na vrst. Bom šel najprej malo okoli njega, da vidimo, koliko je kaj nalovdan. 6130 TTV, brezstopenski manjalnik, 130 konov, 4 cilindre, 50 na uro, leti. Spredaj ima kardan, hidravliko, prička, gibljivi blatniki, tlele je kesta za nafto, tlele je za AdBlue, kaj ga ta leži ima. Gume ima 38-28, širine so 480-65 R28, zadnje kolesa so pa še 165 R38. Majhen so manj, kaj jaz. Vzmate naprema, se tam levit cilindrček. Pojmo pogledat, koliko je kaj naložen v dozadej. To se pravi Power Beyond oziroma Low Sensing, zračne zavore, 4 pare ventilov, prečka še zadej, hidravlične bremze, avtomatski priklop, drsen, kanister za zrak, roke, tretja kategorija, kardan. Pa imaš pa na vsak stran imaš pa tipke, tole za hidravliko dvigat pa spušat, tole za vklop kardana, tole imaš tekočino za ta zadnji brisavc, da imaš šipo pere, na tel stran imaš iste knofe kot tam, vzmetena kabina, takole pa ima plava. Tripolna doza, tlele imaš vtičenco za luči, za priključke. V glavnem kar dosti podoben je naložen, kakor je bil tist M620, ki sem ga že predstavil. Dojc far motor, sicer ni kakšnega prav divjega zvoka nadal od sebe. Drgat za pogledat je pa tudi strupen, v piko so ga narisali. Pa z lučmi tudi dobro upremljen. Spredaj, prikraj na vsak stran, gor. Za nočne delaj to zakon, ki je dobro razsvetljen. Da je fan vidiš, kva devaš, da ni vse cigumigo drug dan, ki prideš pogledat na pole. Dajmo še malo vanga sest, dajmo vidimo, kva se not dogaja. Evo, knofi. Za onega, ki nima rad elektronke, tole ni. Ampak je pa to vse komfortno v smislu. Dva predalčka. Tlele imaš tudi en žepak. Tlele imaš za luči komande, da se svet, kot v New Yorku je ga. Tlele imaš za cestne luči pržgat, za te zgorne, za brisavce. Za gretje pa za klimo. Inverter naprej, nazaj. Imaš pa ta inverter tudi tlele gor na teh tipkah. Zadaj pa varnosten gumb. Tale knof je za prikolco, za bremze, da imaš bolj agresivne. Ta knof je za volan, da se hitri suče. Z istem obratem volana se spredi hitreje ali pa počasneje sučejo kolesa. To je za napole fan, za na cesto pa ni. Te vrg v kazajca, ega, če už mu to bržga na cest. To je pa za vzmeteno premo, tisto spredaj. Bomoš pa tle joystick. Takole za naprej pa za nazaj, to je za manjalnik, mišljam, bom poj pokazal. Tle imaš tista knof, ki je, kakor je bilo tudi prvumno M620 za komande, da neštelaš. Tiste bližence, tle program sprožaš, če imaš kaj nastavljen. To je za to zadnjo hidravliko, za roke, do konca gor, do konca dol, stop, tle ostavaš. S telem dvema tipkama pa odklepaš te zadeve. Ta je za roke odklena, ta pa za ventile, za tele ventile. Je pa tako, da ta trahter ima 4 pare ventilov, ta pet par je pa ta prva hidravlika. En par ventilov, drug par ventilov, tret par ventilov, četrt par ventilov, pet. Takole ga vržeš v neutralno, da ni pritiska not. Timer je pa pretok, se tudi nastavlja. Tamle na armatur pol gor pokaže. Tlele imaš EHR nastavitve za to zadnjo hidravliko. Klasične pač, gor dol, hitrost, višino. Tele knofi tle so pa za pogone. To se pravi, taj za 4x4, taj za špero. Taj pa ASM, da ti je avtomatsk špero pa 4x4 kontrolira. Pa vklapla, pa izklapla, kukor
kot kar rab. Tle le nastavljaš mode, to bom potem pokazal, ko sem pelal zavarjo menjalnik, tukaj tudi nastavljaš, koliko je odziven menjalnik. Potem pa zraven tega joysticka imaš pa še par komand, to se pravi, tale je za ročen gas, tole ti vrže v neutral, isto kada bi tega nazaj prestavil, ti tale v neutral vrže, v ler, tako rečen, tle imaš tempomate, za štivce, za motor, tole je avtomatski sklop kardana, takrat, kad dvigneš hidravliko, če imaš tako naštelan, ali pa takrat, kad jo spustiš, da ti vklop, ne vem, resmo s frezo, kad jo dvigneš ti sklop kardan, zato da je to na ropotake v prazno, tle imaš pa za vklope kardanov. Tale je za ta prvi kardan, ta je pa za ta zaden, ki jih ima posod. Je pa tako, ta prvi je itak fiksen tavžen obratov, ta zaden ga se pa da štelat. To imaš pa tlele. To se prav, imaš 750 obratov, 540 obratov, pa tavžen obratov. Tri opcije so. Tole je pa ročna. Ročna primza. Gramer, sedeš, zračen, da te ne premetava po kabin. Tle imaš tole sklop, ki jo itak prav preklet malo rabeš. Bremza. Gas, tako kot posod, tle ima za žmigovce, brisavce pa take zadeve. Varovalke, če tli kaj skur, da zamenaš. Tle zadaj imaš pa tipko za zadnjo hidravliko, da s temo pa dviguješ pa spušaš. Da narabaš roke, ne sem le dojet pa nazaj gledat, ka norc, imaš tle zadaj bolj na komfort. Tle imaš še eno tropolno vtičenco, še malo vtičenc. Dojci, dojci, dojc. Tole svet za vzmeteno primo, da je vklopljena. Tle imaš pa pojet cel kapenih informacij, no. Drugač pa s telem komandam poje šaraš po armaturk. Tle imaš kakšne nastavitve, sicer nič posebenega. Osnoven program je tole. Po imaš, tale je za pretoke, pa timer je štelaš, pa tako reč, zadi za ventile. Pojemo nazaj. Tle imaš še malo statistike. Če greš kakšno sluge, pa to dela, da ti malo kaže, koliko si naredil, koliko si nafte požgal, koliko si zdelal, vse sorte, no. To ploh eno uro samo o temu le govoril, če bi hotel, če se bomo bolj na orang podstopil, tako da je. Pa, se krok zapeljamo, da malo vidimo, kako to deva. Kar šu ne čakal. Glavnem, jaz ima da tle vse v lera. Mod bom naštival na avtomatsk. Mod na avtomatsk. Tole bom dal tudi na eko, ker sem sam po cest vozil. Pa pa varnost na tipko. Pa smer za naprej. Pa pa jaz sam gaz dodajam, pa neš drugega. Se že pa lamo. V glavnem pa pa on to sam dodaja, ti kakor daš gaz, bo on sam dodal obrate na motorju, pa brzino pa vse. Za bremzat pa tudi skor neč narabiš, ka sam bremza. Samo gaz pastiš. Pa tudi s temole traktorjem, ne vem, če greš ti kakor še klan skor pa da počakaš, on manjalnik sam drži. Najbolj lešaj pa zaprem, da sem naprav kadil not v fris. Kola. Če smo hitri ustavati, pa pač ne brezo pritisneš in to je to, brez vzga. Po pa zamenjam mod, recimo na manual. Zelej manual, zelej manual, zelej auto, zelej pa PTO. Po pa isto, po pa smer določaš. Obrate na motorju pa samo upravljaš z gasom, s temu le pa v bistvu dodajaš samo brzino, pa nič drugega. Tle moraš pa že malo več sam delat, ker moraš malo na gaz pritiskati, pa malo hitrost moraš delat. Če čist gaz pa to spastim, bo on kar pelil na tisto brzino, koliko sem jo nastavil, ne vem, koliko manj tam je nastavljen, na 18. Če pa čez, da gre počasnej, pa sam nazaj držiš. Tako da čist easy peasy. Ta tret mod imaš pa pa jim pa to umal, ti si pa samo to, kde imaš ti stalne obrate na kardanu, na menjalniku se pa spreminjajo, a ne, da brzino lahko ljubiš. Je tudi pri volanu, imaš pa še en knof, ki se ga bolj pokazal, ker nastavaš, koliko je odziven invertor. Lahko ti hitro cukne, ka smer zamenjaš, lahko pa bolj počas. Recimo, da imaš nakladača gor, pa da en pesek na prikolcu nakladaš, tam bi morat, da se to hitro obrača, a ne, ne da sem štitem cijaz, ok, norc, prav počas. Za odzivnost invertorja, to se prav imaš, tamle gor kaže, ja vidiš, S2 piše, to je najmanj. Slow 1, medium, H1, H2. Ich hab mein Deutz, ich hab mein Deutz, ich hab mein Deutz, mein Deutz.